Naj vas prav lepo pozdravljam. Hvala lepo, da ste se odzvali našemu povabilu na tiskovno konferenco. Kot vidite, v Ljutomeru ne bomo zaključili z izvajanjem investicij, ampak gremo seveda aktivno naprej. Pred nami je seveda velik dogodek. Pristopimo k podpisu pogodbe za rekonstrukcijo garderob na nogometnem igrišču v Ljutomeru. Namreč v Ljutomeru se lahko pohvalimo, da imamo kar ogromno športnikov in zato smo tudi pristopili k temu, da smo začeli razmišljati, kako zagotoviti dejansko bistveno boljše pogoje za delo vseh teh vadbenih skupin, ki delujejo v našem območju in tudi koristijo športne površine na območju športno-rekreacijskega centra v Ljutomeru. Prav tako pa je nogometnemu klubu v Ljutomeru uspelo priti v tretjo slovensko nogometno ligo, kar pomeni, da se tudi zaslužijo vse minimalne pogoje, da bodo lahko seveda trenirali tako, kot je to treba in seveda nekako dosegali uspešne rezultate. Projekt, ki ga omenjam, smo prijavili na razpis Fundacije za šport in tudi uspeli pridobiti nepovratna sredstva. Gre za razpis za sofinansiranje gradnje športnih objektov v letu 2011, 2013 in 2014. Želeli smo tudi pridobiti več sredstev strani Ministrstva za šolstvo in šport, vendar letos takšnega aktualnega razpisa ni bilo, tako da bomo ta projekt zaključevali z sredstvi fundacije. Vrednost projekta je, oziroma pogodbena vrednost znaša 60.723,21 evrov, brez davka na dodano vrednost in dela bo izvajala domača firma PGP Ljutomer, ki je bil izbran po postopku javnega naročila male vrednosti. Dela se bodo izvajala po projektu, ki ga je izdelal Atrij Odranci in Atrij Odranci bodo tudi upravili finančni in strokovni nadzor. Pri teh garderobah oziroma v sklopu tega objekta, kjer so garderobe, sanitarije in tuše, bi se ne odstranila obstoječa strešna kritina, namestila se bo nova in potem se bo rekonstruiralo garderobe s sanitarijami, tuši. Do sedaj tudi ni bilo urejeno ogrevanje, tako da se bo poskrbelo tudi za ogrevanje in pa prezračevanje objekta. To je zdaj dejansko dodana vrednost k temu objektu. In dela bi se naj predvidoma zaključila do 15. oktobra še v letošnjem letu. Zdaj pa bi prosil mogoče malo nadzornega. V bistvu do zdaj ni bilo vseh prostorov polnoletnosti, kot jih tretja liga potrebuje. To pomeni prostor za prvo pomoč, prostor za sodnika, prostor za delegata in te stvari se bodo v bistvu v teh obstoječih slačilnicah uredile, tako da bo dejansko slačilnica zadostovala, bi rekel, tistim res minimalnim pogojem tretje lige. Pozdravljam tudi direktora PGP Ljutomer in ga vabim, da nameni par besed. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Jaz bi sem izpravljal zahvalo za sodelovanje, upanje, da nam z našo aktivnostjo zadostili tudi minimalne pogoje, da Nataša in pa za dobro sodelovanje. Hvala lepa. In pa predsednika nogometnega kluba, ki so letos tudi prišli v tretjo slovensko nogometno ligo. Mogoče kaj to pomeni za sam vaš nogometni klub? Hvala za besede. Spravi, nogometni klub v Ljutomer smo zadovoljni, da se bodo uredile slačilnice na stadionu. Zgrajene so bile pred 3 desetletji številne generacije vodstev kluba, pa so s prostovoljnim delom nekako uspeli vzdrževati objekt, ki je sedaj res v slabem stanju. Potem, ko smo se s člansko ekipo uvrstili v tretjo slovensko nogometno ligo s selekcijo U14 pa v prvo slovensko ligo, smo dobili nogometne zveze Slovenije številne pogoje, ki jih moramo kot klub izpolnjevati za nastopanje v tej ligi. V ospredju so bili infrastrukturni pogoji, tako je bila v pomoči občine Ljutomer in zavoda Šim Ljutomer med drugim urejena ograja okoli igrišča ter postavljeni novi aluminijski goli. S tem je poskrbljeno, da imamo eno boljši pogoj, kar se tiče igranja nogometa. Predvsem potrebno je poudariti, da imamo urejen tudi sodobni namakalni sistem. Z obnovo slačilnice bodo se zdaj delno zadostili pogoji za nastopanje v tretji ligaški konkurenci,
Z obnovo pa bo dobil lepši videti tudi celoten kompleks nogometnega stadiona. Prihodnje, če bo nogometni klub Ljutomer še naprej tako uspešen, predvsem pri vzgoji vlastnih mladih nogometašov, bodo potrebni še drugi posebej, vendar o tem mogoče v drugi priložnosti. Hvala občini Ljutomer, da ima posluh za šport, v nogometnem klubu Ljutomer pa upamo, da se s tem vlaganje v stadion ne bodo končalo. Hvala lepa. No, ogromno je bilo usklajevanj, tako da se jaz moram zahvaliti tudi moje ekipe iz občinske uprave, direktorjem pa tudi vodji oddelka, gospe Koserove. Jaz predlagam, da sedaj pristopimo k slavnostnemu podpisu pogodbe, potem pa seveda vas vabim tudi, da še postavite morebitna vprašanja, če